Na pobudo Zdravniške zbornice Slovenije ter v sodelovanju s kliničnim oddelkom za maksilofacialno in oralno kirurgijo UKC Ljubljana izvajajo zobozdravniki brezplačne preventivne preglede v 4 zdravstvenih domovih, tudi v Novomeškem. Odziv je bil na splošno zelo slab, ker se je vse skupaj prijavilo nekaj 20 pacijentov. Pričakovali smo več, v Ljubljani so v enem tednu pregledali že 100 pacijentov, tako da se res pozna ta razlika. Zobozdravniki pregledajo morebitne spremembe na ustni sluznici, ki lahko nakazujejo raka ustne votline. In zaželjeno je tudi, da se prijavljajo tisti kandidati, ki bi potencialno lažje zboleli za rakom ustne votline. To so starejši od 50 let, moški, kadilci in pa tisti, ki kronično uživajo alkohol. Nič ne bo bolelo, zagotavlja Luzar Finkova, ki se z vsakim pogovori o zdravstvenem stanju in morebitnih razvadah ter ga pregleda. Znaki za raka v ustih je v bistvu karkoli ni normalno. Lahko pacijentu smrdi iz ust, lahko pacijent težko odpira usta, lahko ima kakšno bulco, rano, ki krvavi, razjedo, oteklino, praktično vse, kar ni normalno. Bolniki običajno poiščejo zdravniško pomoč šele pri bolečini, otekanju ustnega predela, težavah pri žvečenju in požiranju, krvavitvah, ki pa so že znaki napredovalega raka. Letno v Sloveniji odkrijemo do 100 rakov te vrste, v prvih 3 tednih izvajanja pregledov pa so jih 6. Te sicer zobozdravniki opravljajo zunaj rednega programa. Če se bo epidemija nadaljevala v smislu, da bo omejevala dostop do zobozdravstvenih, tudi zdravstvenih storitev, bomo resno razmislili tudi o nadaljnih načinih financiranja in dejansko uvajanju tovrstnih pregledov ali pa programa kot neko stalnico. Vzemimo si torej čas in preglejmo ustno votlino, saj lahko že sami opazimo morebitne spremembe. Vsaka, ki izstopa iz sijoče sluznice, je potrebna pregleda, poudarjajo izvajalci akcije. V Novem mestu lahko zobozdravnico obiščete in se naročite ob torkih med 12. in 13. uro.